pač ne vejo točno, kdaj so jo zgradili, ampak predpostavljajo, da je iz 12. stoletja, ker je zgrajena v romanskem stilu na tri latije. In takrat je tukaj še živelo nekako romansko tudi prebivalstvo, kar se je pa potem postopoma umikalo proti mestu na obali, kot je zelo Tiran, Trst in pač še na jug. Sčasoma so se pač v celotno istrsko zaledje preselili Slovani in potem je prišlo do problema, ker Slovani niso razumeli župno, ko je govoril latinsko in pač ljudstvo je bilo slovansko, župniki so prihajali iz mest, oziroma škof je bil tudi pač Italijan oziroma Rimljan, tako če ste. In so mogli biti bogoslužje zaradi tega latinščine. Pa je pa en škof, ki je bil bolj razmišljal po ostali, se mislil, da pač verniki, ki nič ne vejo, tudi niso verniki. In je ukazal, da se te večino teh cerkvic v njegovi škofiji poslika s freskami, da bodo lahko ljudje razumeli pač osnovne zadeve, kar se cerkve tiče. In potem pač na njegovo prošnjo je prišel en slikar iz Kastva, to je pri reki Dolina Kasica, tipično ljudski, z tudi bolj takim poceni barvami in pripomočki s svojimi učenci. In pač poceni poslikal vse te cerkve in delo okolje. Je po drugi svetovni vojni en kipar tukaj iz vasi, je bil še tak najši prej šel študirati, med eno mašo se je dolgo časa in me je zanimalo, kako vence uporabljali v starih časih, če pač cerkev se je redno omendalo na cerkve, ker sveče so povzročile veliko dima, tiste na vosek. In po 9 plasteh ometa je pršel na freske in jih je čisto slučajno odkril. Po vojni ni bilo denarja za restauracijo in študenti, prostovoljci iz Ljubljane so prihajali sem dol 10 let zapore vsako poletje, da so to potem tudi odkrili in očistili pač ometa. Prizore več po večini niso nič posebnega, pač iz stare nove zaveze. Biblijski bolj znani prizori so razimo te stvarjenje sveta. 6 dni, v kateri Bog ustvarja in 7. dan, ko Bog počiva. In lahko vidimo, da od začetka ustvarja svet, potem rastline, loči temo in svetlobo, ptice in gripe in na koncu še človeka, iz katerega pač iz rebra stopa Eva. Vglavnem, to so iz stare zaveze, vglavne hladni prizori, iz nove zaveze so pa v stranskih hladih. Recimo za vami so vse trije kralji in ker umetnik je bil sicer pač takrat istem času ni bil moj nadel, da jih so vse obrazmirili pa da so bili po proporciji ta pravi nesvetskost, pač ni bila na prvem mestu, ampak še da je takoj za sporočilnost.